Drage dame, dragi gospodje, lep večer in pozdravljeni na najdaljši ulici v New Yorku, na Broadwayu. Ime te ulice vsem v mislih prikliče isto. Muzikal. 41 gledališč na Manhattanu se sme ponašati z nazivom Broadwaysko gledališče. 4 od teh pa so dejansko na ulici Broadway. Vsem od njih mora, da si seveda zasluži ta naziv, sprejeti vsaj 500 gledalcev. Nocoj se jim, čeprav s kakšnim sedežem manj, pridružuje tudi dvorana gimnazije Kranj. V svet muzikala vas vabijo dekliški pevski zbor gimnazije Kranj pod vodstvom profesorja Erika Šmida. Mešani mladinski zbor gimnazije Kranj pod vodstvom Ane Urh. In orkester gimnazije Kranj, ki mu dirigira Karim Zajc. Zbor in orkester so tokrat pripravili pester nabor popularnih napevov iz broadwayskih in slovenskih muzikalov. Nekateri iz odrov donijo že desetletja, drugi so povsem novi. Vsi pa v sebi nosijo zgodbe o sreči in trplenju. Poskočne in otožne, kakršna so naša življenja. Upam, da udobno sedite. Veste, v broadwayskih gledališčih so vrste sedežev označene od A, pa do H in od J do Z. Črko I so s časoma izpustili, ker so ljudje s sedežem v tej vrsti pogosto mislili, da gre za rimsko številko 1. Ko se je izkazalo, da niso v prvi, ampak v deveti vrsti, je prihajalo do prerivanja in celo do pretepov. Pri nas se to ne bo zgodilo, ker bi to priprečil naš gospod ravnatelj, magister Franci Rozman. S to dobro anekdoto ga vabim, da nam spregovori nekaj besed in s tem začne naš koncert. Gospod ravnatelj. Uh,
Jaz sem danes že drugič na tem koncertu, tako da vam že vnaprej povem, da se bomo imeli dobro. Včeraj sem mislil, da je ta oder preštiman posebej zame, pa sem se že vmes spomnil, da mora najbrž nek stati tudi dirigent. Ampak sej tu, če bi stopil dol, bi se kar videl. V tej naši dvorani se isto vidim, sem jo navajen in mi je zelo domača. Pri teh napovedih sem bil običajno kratek, vendar pa sem danes vseh rekel, da enkrat mora biti priložnost, da mečken povemo zgodovino vsega tega, kar se sedaj dogaja. In čisto brez imene bom mogel, omenil bom čim manj, da bo potem zamer, upam, da tudi čim manj. Vseh se tako ali tako ne da omeniti. Kakorkoli na gimnaziji Kranj je pevska dejavnost, zborovska dejavnost delovala že tudi, ko sem jaz sem hodil in se seveda izredno bal, no, ampak se ni bilo problema, zaradi mojega posluha nisem bil izbran na pevski zbor, je pa deloval. Potem pa sem se vrnil nazaj kot učitelj in glasbena dejavnost je do neke mere na šoli zamrla. Ko sem postal ravnatelj, sem na vsak način želel to dejavnost obuditi, ker mislim, zato sem matematik, da matematika pa umetnost, da sta zagotovo dve področji, ki izredno veliko pripomorata k ustvarjalnosti, v končni fazi in sta tudi izredno dobra duševna hrana. No, za matematiko se vsi najbrž ne boste strinjali. Ampak, kar se pa glasbe pa likovnosti tiče, pa tukaj ni nobenega dvoma. Poskusil sem z raznimi metodami, da bi pevsko dejavnost bolj užival in mislim, da je bil prvi ta korak, ki ga nisem naredil jaz, ampak ki ga je naredila moja soprofesorica, to se pravi profesorica matematike Barbara Kušar, z ustanovitvijo vokalne dekliške skupine. Potem pa še profesor slovenščine, profesor Zevnik, nekaj let kasneje z ustanovitvijo orkestra, ki je potem prerasel v veliki simfonični orkester. In potem je nastajalo še cel kup mladeničev, zvrst, orkestrašov, pevcev, ki ima do danes samostojno kariero, ali pa tukaj vodijo vse tisto, kar bomo danes slišali. Vse to se pa povedal zato, ker pač nekoč pride konec in tole je danes moja zadnja napoved koncertov kot ravnatelja gimnazije Kranj. Hvala lepa.
Včasih je bila v muzikalu kakšna glasbena točka tako dobra, da je občinstvo z aplavzami in vriskanjem za nekaj minut prekinilo predstavo. Taki pesmi so rekli showstopper. Danes seveda izvajamo samo posamezne točke, zato se showstopperjev ni treba bati. Naslednji sklop bo govoril o moči ljubezni. Režiser in koreograf prve produkcije zgodbe Zahodne strani je igralcem, ki so igrali sprti tolpi, pripovedal druženje zunaj predstave. Celo vadili so ločeno. Tako je bila napetost na odru pristnejša. Vseeno sta se igralka in igralec iz ene in druge tolpe zaljubila in poročila. Nekoliko manj gladko je šlo v naslednjih dveh muzikalih. Zgodbe Zahodne strani in Cvetje v jeseni.
Thank you.
Širen smih odzvanja, a mene misel preganja, tam daleč stran od ljudi. Tam gora še smila je, noč obiti travnike, gledališka produkcija na Broadwayu ni omejena, niti ni vezana na igralsko zasedbo. Muzikal igrajo, dokler je zanj kaj zanimanja in dokler v blagajno prinaša dobiček.
Rekorder po ustrajnosti na broadwayskih odrih je seveda Fantom iz opere, ki ga uprizarjajo že od leta 1988. Drugi za njim je Chicago iz leta 1996. V vlogi Fantoma se je v 30 letih zamenjalo kar 15 igralcev, ki so skupaj odigrali preko 12.500 predstav. V naslednjem sklopu se nam s Fantomom iz opere in še s tremi drugimi muzikali predstavlja mešani mladinski zbor Gimnazije Kranj.
si zlomil jo. V srcu vyždaný tako, vidil sakičko pod gradom, mladce pár poľúbil mu. Uzbudil Veroniko, zajúkal, noči bo začutil ňou. Nižno to laží na gabo. I sa vinien in nás, tríca na tým miestom zvýzdeme rôd.
I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright. And I pity any girl who isn't me tonight. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel. And so pretty that I hardly can believe I'm real. Where?
Well, when that's one's best. Here's to us, the churches in the city. What a pity that a pendant can be here. Thank you.
Gledališki svet je poln najrazličnejših vraž. Broadway ni izjema. Mnoga broadwayska gledališča naj bi bila prizorišče prikazovanja duhov. V gledališču Palace se jim menda prikazuje kar okrog 100. Najpogosteje se v bližini vrat v orkestrski jami prikazuje Judy Garland, ki je v 50-ih letih nastopala v tem gledališču. Prikazala se bo tudi v naslednji točki, najbrž le v vaših mislih. Na oder ponovno prihaja dekliški pevski zbor s pesmima Over the Rainbow iz Čarovnika iz Oza in Singing in the Rain iz istoimenskega muzikala.
Film ima Oskarje, gledališče pa ima Tonije, ki jih podeljujejo od 40 let dalje. Prvotno to niso bili kipci, moški so za nagrado dobili vžigalnik, ženske pa pudernico. 40-ta pač. Vstopnice za podelitev so sprva stale $7, danes pa je za njih treba nekoliko bolj razvezati mošnjo. Cena vstopnic se je vmes namreč povzpela na skoraj $3,000. O denarju pa govorimo samo zato, ker zadnji sklop prinaša glasbo iz muzikalov, ki govorita o revščini in želi po boljšem življenju. Če bi bil bogat, iz muzikala Goslač na strehi in aranžma pesmi iz muzikala Nesrečniki. Many, many poor people. I realized, of course, it is no shame to be poor, but it's no great honor either. So, what would have been so terrible if I had a small fortune? If I were a rich man, yabby dibby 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 dum. All day long I'd biddy biddy bum. If I were a wealthy man, I wouldn't have to work hard. Yaha diddle diddle baba baba diddle diddle dum. If I were a biddy biddy rich idle diddle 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 man, I'd build a big tall house with rooms by the dozen, right of the town. A fine thin roof with real wooden floors below. There would be one long staircase just going up, and one even longer coming down, and one more leading nowhere just for show. I'd fill my yard with chicks and turkeys and geese and ducks for the town to see and hear, squawking just as noisily as they can, with each loud pukie, wah wah wah, would land like a trumpet on the ear, as if to say he lives a wealthy man. If I were a rich man, yabby dibby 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 dum. All day long I'd biddy biddy bum. If I were a wealthy man, I would. With a proper double chin, supervising meals to her heart's delight. I'd see her putting on airs and strutting like a peacock. Oh, what a happy mood she's in, screaming at her servants day and night. Problems that would cross over my soul.
broadwayski muzikali ustvarjajo zvezde glasbenega gledališča. Zato je običaj, da se po predstavi gledalci gnetejo v bližini izhoda, z odra v upanju, da bodo naleteli na igralca, ki se bo slikal z njimi ali jim poklonil avtogram. Danes se boste lažje znašli, koga se danes plača počakati, na hitro ponovimo. Nocoj so za vas nastopali dekliški pevski zbor, mešani mladinski zbor in orkester gimnazije Kranj. Vsem se zahvaljujem za čudovit koncert, ki je terjal ure vloženih vaj in usklajevanja z drugimi obveznostmi. Posebne zahvale si zaslužite tudi vi, starši naših nastopajočih, ki jih spodbujate na njihovi glasbeni poti. Nocoj ste lahko ponosni na njih. Častno omembo si zasluži tudi naš ravnatelj, magister Franci Rozman. Podporni steber ali kar nosilna stena vseh dejavnosti na naši šoli. Gospod ravnatelj, hvala. Pri pripravi koncertnih listov in izvedbi koncerta sta sodelovala profesorja Barbara Kušar in Mihael Šorli. Na oder vabim glasbene avtoritete nocojšnjega koncerta. Zborovodkinja mešanega pevskega zbora Ana Urh. Dirigent gimnazijskega orkestra Karim Zajec. Vodilna sila koncerta, umetniški in duhovni vodja ter zborovodja dekliškega zbora, profesor Erik Schmidt. Jaz danes prav tako zadnjič nastopam za gimnazijo Kranj kot njen dijak in bi rad povedal, da nisem tukaj zato, ker rad napovedujem, ker sem seveda omejen s tem tekstom, ampak zato, ker me vsakič znova presenetijo naši izvajalci, ki vsakič znova me presenetijo z njihovim neverjetnim izražanjem lepote. Najlepša hvala, da sem lahko delček tega. Drage dame, dragi gospodje, hvala, da ste bili z nami na potovanju po najbolj razsvetljeni ulici v svetu muzikala, na Broadwayu. Zaključili bomo skupno točko iz muzikala Briljantina.
Želim vam lep preostanek večera in lahko noč. Tell me your name's Betty Jean. Now.
Oh.